Nov pravilnik o šolskih počitnicah, ki je na nek način uzakonil združitev termina zimskih počitnic, povzroča gospodarstvu veliko škodo. Ocena je med 15 in 20 milijoni evrov, kar pomeni, da bo gospodarstvo na tem področju v celoti utrpelo kar velik izpad dohodka. Argumenti, ki jih minister za visoko šolstvo in znanost navaja, dejansko nimajo neke podlage v neki študiji v analizi stanja. In ko je odgovarjal na vprašanje o tem, kaj bo ta pravilnik povzročil na področju gospodarstva in ostalih segmentih, je bil njegov odgovor, da se Ministrstvo za šolstvo in šport ne ukvarja nikoli z analizo posledic svojih ukrepov. Že ta odgovor je zaskrbljujoč in ravno zaradi tega je ponovno sklicana seja, ki bo osvetlila vse argumente. Predstavniki gospodarstva so na nek način razočarani nad vsemi dejstvi, ki jih minister navaja, predvsem pa tudi nad njegovimi izjavami o tem, da so naši zimskošportni centri slabši od avstrijskih in v svojih člankih celo napotuje naše veliko goste v tuja smučišča. Mislim, da to nepristojno za ministra naše vlade. Problem pa je tudi v tem, da ministrstvo v tem trenutku, ko je država v krizi, ne usklajuje svojih ukrepov z ostalimi vladnimi resorji. Mnenja vseh ostalih resorjev, tako prometa kot ministrstva za gospodarstvo, na sprejet pravilnik pa so negativna. S takimi posegi v bistvu še povečujemo gospodarsko krizo v